Drage učenke, dragi učenci, prav lepo pozdravljeni. Danes se bomo pogovarjali o ogrevanju in sicer pokazal vam bom, kako jaz izvedem en protokol ogrevanja, preden se odpravim na trening. Zdaj na začetku bi vam povedal, da se samo ogrevanje razlikuje od tega, ali jaz izvedem trening v naravi ali pa trening izvedem tukaj na stadionu. Pri treningu v naravi so obremenitve nekoliko nižje in zaradi tega je tudi ogrevanje mogoče manj intenzivno, manj časa trajajoče. Pri treningu na stadionu pa so obremenitve na telo višje in zaradi tega se je potrebno prav dobro ogreti. Zdaj pa te ne bomo preveč govorili, preveč filozofirali, vas vabim, da se mi pridružite pri ogrevanju. Pa gremo! Evo tako, sem že na ogrevanju, kjer bom s počasnim tekom ogrel telo, dvignil telesno temperaturo, pripravil mišice na trening, potem pa nazaj na stadion, kjer se bom nadalje ogrel.
si, stopnjuješ, stopnjuješ. Evo tako, ogrevanje je za mano, glavni del me pa še čaka. Učitelji športa, vas še vedno vljudno vabimo, da nam pošljete opravljene domače naloge, opravljene tedenske izzive, sistem prislužite veliki korona pokal, oziroma nam pišete in nam sporočate, kaj počnete, kako preživljate ta čas, kako ste aktivni. Dragi učenci, do naslednjega javljanja se lepo imejte, ostanite aktivni, ostanite zdravi in lepo zdrav. Čau!